Ful hvala, Jure, ker si vzel čas. Hvala za povabilo. Ja, prosim. Mogoče za poslušalce, jaz te bom itak predstavil v intro, ki ga bom posebej posnel, ampak mogoče za tiste poslušalce, ki ne vejo, v bistvu, a pa če ne greva toliko v zgodovino, s čim se v bistvu zdaj trenutno tvoj um najbolj ukvarja ali pa s čim je najbolj okupiran? Ja, že od časov fakultete se ukvarjamo z merilno tehniko. To pomeni, da praktično katerakoli podjetje v svetu razvija nov avto, novo letalo, novo raketo, uporablja pri tem razvoju naše merilne inštrumente. Ne. To je za enega tehnika res lepo videti in tudi biti pri takih strankah je nekaj neverjetnega. Ja, in s tem se ti najbolj zdele ukvarjaš ali imaš kakšne specifične fokuse? Ne, v bistvu zdaj zmeram pač poslušamo stranke, kaj si želijo in glih zdaj imamo v prenovi celo serijo naših merilnih inštrumentov, delamo novo generacijo, razvijamo jo že zdaj nekaj let in tu je tisti glavni fokus, pa tudi res, ko mi čakam, da bojo te inštrumenti prišli ven, zaradi tega, ker bo spet pomenilo eno korak naprej. Kako se pa začela ta tvoja podjetniška pot? Kako si prišel na idejo za Devesoft? Kot študent fakultete za strojništvo sem se srečal z meritvami vibracij na velikih turbostrojih, tu v elektrarnah in takrat ni bilo nekega pravega orodja za meritve, ki je bil primeren za uporabo na enostaven način. In potlej sem rekel, zakaj pa ne bi takšno orodje poskušal napisati, pa ga ustvariti. No in to tako nekako se je to vse skupaj začelo. Se pravi, govoriš napisati softver? Tako. A si, kako si pa znal programirati takrat, ker si na strojništvo si hodil, ne? A to si... Ja, to je bil bolj kot ne hobi, ne. Tako da, imel sem par kolegov, ko so znali programirati, že iz osnovne šole ven, sem se pač preizkušal tudi na tem področju, tako da v bistvu sem prvi 10 let delal na področju, za kjer se nisem formalno izobraževal, ne, ampak mi je bilo pa zmeram v užitek. Ne, tako da nesrečo so prišli dokaj hmalo kolegi, ki so pa resnično vladali programiranje, tako da jaz nekak iz svoje stroke vedel, kaj narediti. Kolegi Dejan, Tomaš Tiljen so povedali, kako to narediti. Ne, pa so popravljali za tabo kodo. Ja, v bistvu sem imel zelo specifičen način pisanja, ker pač ni bilo iz šole, tako da je vsak vedel, katera koda je moja. Ne? In tako da zdaj zadnjih 5 let me dejansko ne pustijo več, da bi programiral. Iz Trbovelj si, a ne? Tako. Moja mama je iz Hrastnika, tako da sem tam precej svojega otroštva preživel. A ne? In veš, kaj me zanima, kako si ti to okolje doživljal, glede na to, da si šel pol na podjetniško pot, a ne? A si imel kakšne... ne bi rekel mentorje, ampak vzornike v svojem bližnjem okolju, ki so bili podjetniki, ali pa kako si sploh prišel na idejo, da bi ti nekaj svojega naredil, ne, da bi šel po tej ustaljeni poti. Ne? Ja, kaj pa vem, starši niso bili podjetniki, mama je učila v šoli, oče je delal na Rudisu, potem sem v času, v srednji šoli sem že delal z eno podjetje v Hrastniku, potem tudi na fakulteti sem večino fakultete delal v praksi, tako da potem tudi nekako prilezel do doktorata, samo zato, ker mi je profesor rekel, Jure, ti kar sej ne bo tukaj težko, kar upiš, ne, ampak moraš hoditi po svetu, moraš se v bistvu izobraževati na praktičnih primerih in potem pa ta doktorat samo, kako bi rekel, en tak formalni rezultat tvojega praktičnega dela. Ne. Se pol je bilo kar nekaj dela, no, ampak je pa dejansko bilo to res, ne, ker je Devesoft nekako res ratil in rastel iz prakse. V mojem okolju je bilo kar nekaj podjetij, ki so začeli prav tako z nule, in so mi bili vzori, smo pa potem dokaj hmalo začeli delati tudi z avstrijskim partnerjem, pa z danskim,
tudi eno podjetje v Ljubljani. Tukaj mi je dalo ogromno izkušenj zagona Peter Dolence, tako da ja, dejansko so tisti podjetniški vzori, tisti ljudje, s katerim sem imel priložnost delati, so mi dali ogromno. Koliko let je bilo to nazaj, ko si začel, pa koliko si bil star? Ja, v bistvu sem začel nekako na tem področju leta 95. Takrat sem bil star 21 let, v bistvu še pred diplomo, ne, in potem dejansko že do danes ustrajam na istem področju dela. Kjere stvari pa, ki si tako malo omenil potovanja, pa tako, ne? Katere stvari zunaj šolskega sistema pa misliš, da so ti največ dale ali pa najbolj pripomogle k uspehom pol kasneje, ne? Ja, jaz bi rekel, ne, če primerjam ali pa če dam nekako na vago, te praktične izkušnje in tisto, kar sem se naučil v šoli, je tehnica krepko na strani teh praktičnih izkušenj. Ne. Bom povedal kar primer. Ne. Od leta 2005 delamo telemetrijo za NASA, začeli smo Space Shuttle, zdaj delamo za nove rakete. Na nobeni naši šoli ne učijo tega. Kaj točno je to, telemetrija? V bistvu je to tako, da računalnik na vesoljskem plovilu zajame podatke, jih kodira, jih potem pošlje na Zemljo. Na Zemlji pa potrebujejo sistem, ki te podatke odkodira in jih prikaže na ekran. No in ta odkodiranje podatkov prikaz na ekran, to je tisto, kar smo mi začeli delati že kar dokaj malo od začetka ustanovitve podjetja. A kodirani so pa zaradi tega, da se jih zmanjša njihova velikost, količina? Ja, v bistvu, če gledamo nek Space Shuttle, je imel v preteklosti par teh v bistvu streamov, par teh pip, po katerih so se brežičnih, ne, po katerih so se podatki prenašali. Bili so pa, njihova hitrost je bila pa tam 128 kilobitov, 192 kilobitov, zdaj pa če gledamo danes še internet, je to nič, ne, to je bilo res počasno, ne, hoteli so pa videti dejansko vse, kar se na Space Shuttle dogaja, ne, to pomeni, da so bili podatki resnično skriti na razno raznih mestih, kjer so imeli neki prostora, so tiste podatke dali v te streame in potem dejansko je bilo to odkodirati, je bilo kar zahtevno. Ja, in kdo je to delal pri vas? Ja. Ki si najdel te ljudi? Ja, čist. Tu smo bili skupina mladih, nadobudnih inženirjev, noben ni imel pojma o tem dejansko. Ne, in ko smo prišli ta prvič tam v nas, leta 2003, je tam vodja telemetrijskega centra rekel, ne, vi ste pa nek tak jump team. Ne, večino je pa doma, ne, zaposlenih. Ja, mi smo jump team. Pa dejansko smo bili vsi trije. Ne. Ta prvič, ko je en kolega, ne, je rekel, Jure, ko smo ta prvič bili v NASA, ne, tako zares delati, je rekel, Jure, jaz sem pa danes ta prvič na avionu. Ne. Se rekel, no, trikrat boš danes, ne, pa potem še trikrat nazaj. Ne. Pa potem mogoče na raketi. Ja, ne vem, kdo bi želel glih Space Shuttlem leteti. Ne. To je res bila tehnologija iz 60-ih. Tudi strelišče je bilo tako zasnovano. Računalniki, ki so bili tam, so bili res predpotopni. V tistem času, ko se je to začelo, je bila to znanstvena fantastika, potem pa je to področje aerospace je tako počasno, da se dejansko še v naših časih smo v bistvu nadomeščali papirne zapisovalnike in tako naprej. Tako da računalniki so bili, ne vem, danes je mobilni telefon tisočkrat bolj sposoben, kot vsi računalniki v telemetrijskem centru v tistem času Space Shuttle. Tako da je res zanimivo, no, delati s takimi strankami pa se imeti v pogled v to tehnologijo. A je to zaradi tega, se pravi, sklicujem se kaj na ta razvoj tehnologije v vesoljne tehnologije, zakaj se je upočasnil ta napredek? Ne? A je bilo to nek... Takrat je bila hladna vojna, bila je ta tekma, kdo bo prvi določene milestone dosegel, a ne? Ja. A se je pol povleklo financiranje nazaj, ali ni bilo več interesa takšnega?
V bistvu je tako, ne, da je ta vesoljska tehnologija je išla iz Nemčije, iz druge svetovne vojne, ne poznamo tisto raketo V2, ne, potem se je polovica te ekipe je šla v Ameriko, ameriški vesoljski program je pol vodil von Braun, ki je bil nemški inženir, v bistvu vodilni, ne, nekaj, en del ekipe je šel pa v Rusijo, pa potem so tudi Rusi s Koroljovom dejansko kar dobro parirali Američanom in to je bila dejansko vojna. To je bila vojna za napredek, kdo bo prvi v vesolju, kdo bo prvi na Luni in tako naprej. Ne. In če so moji podatki pravilni v določenem obdobju 10% ameriškega proračuna šlo za to. Tako da to ni čudno, da, da dejansko je bil napredek takrat tako zelo hiter. Ne. In delamo tudi za SpaceX. Pri SpaceX je bilo zanimivo, ne, da je potem Elon Musk gotovo, ne, da so najboljše rakete za najboljši raketni motori, da so ruske izdelave, ne, in da imajo višji izkoristek kot karkoli drugega, ker so uporabljeni kot vod. Ja, in potli, ko je šel pač v Rusijo, je videl, da lahko na par teh raketnih motorov kupi, ampak ne, da bi bil tu star dizajn, tudi stara izdelava. Je tam en Rus, ne, je rekel, tole pa je imel v bistvu nalogo, da jih unič, pa jih ni hotel, tako da jih je nekaj časa skrival in potem je SpaceX začel s tistimi starimi ruskimi motori. Seveda zdaj pa je SpaceX se pa obnaša popolnoma drugače. Je, to je pa kot startup, ne, tudi kar se tiče merilne tehnike, je kupoval stare merilne inštrumente na eBayu in potem tiste uporabljal. No, zdaj pa, kakor je podpisal vse te pogodbe, zdaj pa dejansko je nekako prerastel eno bolj zrela faza, tako da resno testira in potem recimo, ko vprašaš NASA, ne, pa, pa SpaceX, ne, vas pa šišiša. Ne. Tako, pa rečejo, ne, mi smo kot NASA smo zmeram delali tisto, kar ni bilo komercialno smiselno. Zdaj, kakor so te poleti v orbito smiselni, tudi ekonomsko, ne, to prepuščamo potem privatni sferi, mi delamo pa korake naprej kot je misija na Mars. Mm-hmm. Sam Musk ima tudi to idejo v glavi, ne? Glede Marsa. Ja, itak. Tako da jaz mislim, da bo zelo zanimivo gledati to borbo. Ne. In potem, če pa pogledam realno, ne, se pa ogromno govori prav o teh ameriških vesoljskih podvigih. Ne. Ampak se mi zdi, da Kitajska dela pa še veliko hitreje kot Američani. A imaš kakšen primer, a mi malo rišeš to primerjavo, ok, zdaj imava to NASA, SpaceX, neko podjetje, ki se obnaša kot startup, je v privatni lasti, more gledati na bottom line, imava NASA, ki je government funded, pa imava pa Kitajsko, a ne? A malo rišeš razlike v načinu dela, kakor ti poznaš? A ne? Ja, NASA je taka, bi rekel, tradicionalna organizacija, oni delajo svojo hitrostjo, nam se je naredilo, da smo dobavili software za neke druge merilne inštrumente, za novo raketo, za zdajšnji Artemis, ne, za SLS. In potem so tukaj časa razvijali to raketo, da so bili tisti inštrumenti, da so zastareli in so pol kupili še na serijo naših inštrumentov. Uh-huh. Kar se jaz nečem pritožujem, ne, ampak ni pa nerbo racionalno početje. Ne. SpaceX je pa drugače zasnovan. Tam pa res uporabljajo nove tehnologije, so resnično on the edge, ne, ali pa over the edge včasih, ne, ampak to je tudi jim daje določeno hitrost. Ne. Potem, če se ustavim nekje na sredini, ta Evropska vesoljska agencija, ne, ja, se to sem spustil. Ja. Ne hote. Ne, ampak je pa tudi zanimiva. Ne. Sem kar nekaj časa tudi preživel v francoski Gvajani, ko smo tudi inštalirali sisteme za novo izstrelišče Ariane 6. Ne.
ampak te so še vedno bolj tako, ne se kaj veliko ne govori, ne, delajo pa tako, to je v bistvu bolj francoska stvar, ne, z nemško pomočjo, ne. Oni delajo pa lepo konstantno, ne, zdaj Ariane 6 tudi zaostaja, ne, z izstrelitvijo, ne. Ampak, ko gledaš, kako delajo, pa niso, vsekakor ni to slaba stvar. Ne. In tudi, če gledaš, recimo, si govorimo o teh nesrečah od SpaceX-a, od NASA, ne, ampak dejansko Evropska vesoljska agencija praktično nima nesreč, ne, za Ariane 5, ne, ker je to res preizkušena tehnologija, tudi veliko delamo za preizkušanje raketnih motorjev, ne. Tako da tukaj je to bolj tiho, ne, manj marketinga, ne, ampak pač delajo svoje hitrosti. Kar se tiče pa Kitajcev, ne, Kitajci so pa drugačni, ne, tam se pa je pa v bistvu zelo enotne odločitve so, ki jih redko kdo lahko spremeni, ali pa se jih ne da spremeniti. Ne. Mi tudi drugih, ki pa prihajajo? Z vrha, ne. To je dejansko ta kitajski vrh ima nadzor nad vsemi temi inštitucijami. Tudi, da bi šel na Kitajsko za kakšen projekt, je praktično nemogoče, ne. Noben ne ve, kaj tam delajo. Dobavljali smo kar nekaj upreme, zdaj je to težje zaradi pač restrikcij. COVID restrikcij? Ne, zaradi tega, ker se svet polarizira. Aha. V Rusijo ne smemo več dobavljati, na Kitajsko ne smemo dobavljati določenim strankam, tako da se to, v bistvu ta svet, ne vemo glih točno, kam bo šel, ampak Kitajci, oni dejansko nimajo velikih ovir, kakšnih pozna zahodni svet. Pa vam povedal drug primer. Ne. Delali smo nadzor električnega omrežja za prenos energije iz centralne Kitajske na obalo. Tam v centralni Kitajski pač gradijo elektrarne, na obali potrebujejo elektriko. Predvsem hidro, ne? Ja, in termalne, pa nuklearne zdaj tudi, kar predvsej gradijo. In to je bila megavoltna DC linija, ko smo delali nadzorni sistemi, so prišli iz Evrope, ne, so rekli, a se še ni neč, tle je sam še džungla, ne. In oni so rekli, ne, mi imamo tu vse v plani, ko prijete inštalirati, bo tu pripravljen. In so v neverjetnem času dejansko naredili tistih 1000 kilometrov, izkrčili po džungli, da so lahko pol to linijo naredili. Ne. Tam ni ovirne. In mislim, da kar predvsej časa v zgodovini je bila Kitajska vodilna. Ne. In se mi zdi, da če ne bojo naredili kakšne politične neumnosti, ne, da smo spet na poti, da bo Kitajska zelo močna vele sila. Ja, kako pa to, če se pri Kitajski ustavlja, kakšen je tvoj pogled glede na sistema, ne, ki so zdaj opredelila, ne, odločitve prihajajo iz vrha, niso demokratične, pa predvsem ni tega pravega kapitalizma v smislu, da na trg damo ideje, ene umrejo, ene preživijo in tako v bistvu porivamo razvoj naprej, saj tako smo na zahodu videli, da dost dobro deluje zadnjih 200 leta, ne. Ker Rusija je bila v podobnem položaju po drugi svetovni vojni. Ne? Upeljali so komunizem in imeli so enormno rast, ne? Gospodarsko. In vem, da je celo en američan, en ekonomist je šel pogledati, kaj se tam dogaja, ne? Mislim, da v 50-ih. Ne? In prišel nazaj in je izrekel ta slaven stavk, bil sem v prihodnosti in deluje, ne? In s tem se je navezval na ta sistem, ki tam obstaja. Ne? Ampak pol, ko se je do določene ravni razvila Sovjetska zveza, ne? Ni bilo možno več kopirati tehnologije, ne? Ki jih prej nisi imel. Ne? Ni jih možno bilo sam upeljevati, ne? Enostavno. In potem se je razvoj ostavil. Ne? In pol vemo, kam je to šlo zaradi korupcije in vsega. Ne? A vidiš mogoče podobno zgodbo pri Kitajski, ali misliš, da ta sistem pa res ima neki ključno razliko v tem in da bo lahko še naprej se razvijal, tudi čez zahodni svet, ne? Ja, zdaj tako, ne. Čist nasplošno se mi zdi, ne, da je demokracija nekako najbolj pravična oblika vladanja. Ne. To se je izkazalo zdaj s temi našimi izkušnjami, da je to, da to deluje dobro. Ne?
ni pa najbolj učinkovita. Ne? Če govorimo po učinkovitosti, je pa monarhija deleč bolj učinkovita, kjer lahko nekdo reče, takole bo, in če ima tisti nekdo prav, ne? Če je dober vladar, bo to bolj učinkovit, pa bolj učinkovit sistem. Ne? In jaz mislim, da smo na Kitajskem priča nečemu takemu, da je v bistvu da so zelo dobri monarhi v resnici. Ne? Se to ni kapitalizem, ne? To ni komunizem v taki obliki. Ne? Mešanica. Tudi je neka mešanica in nek hibrid, ne? Pa mislim, da kar dobro upeljujejo tudi te pridihe zahodnega sistema vladanja, tam zdaj lahko narediš svoje podjetje, tudi Kitajci imajo lahko ustanovijo podjetja. Tako da ni čist totalno regulirano, je pa zanimivo, kako ne spustijo podjetji, ne, da bi čist propadle. Ne. So določene podjetja, s katerim smo delali, ki jim je šlo malo slabše, ne, ampak jih je nekako to vlada, kako bi rekel, rešila, nacionalizirala in zdaj nekaj časa bojo delovali na tak način. Ne. Tako da Kitajcu definitivno ne gre za podcenjevati. Jaz mislim, da imajo zelo močno tehnologijo. Jaz mislim, da je Rusija kar precej padla v tem, da ni imela tržne ekonomije. Ne. Na Kitajskem je to le drugače. Ne. Kitajci v bistvu gledajo razviti svet, razvijajo tudi svojo tehnologijo, izvažajo svojo tehnologijo, tako da v naši branži recimo smo mi nekako peti na svetu po prometu, kar je za eno slovensko trgovsko podjetje kar velik uspeh, pa rastemo najhitreje od vseh. Je pa ena kitajska firma, ki smo jo recimo prvič opazili tam slabih 10 let nazaj. Mi smo znani potem, vsi imajo neke srebrne, modre inštrumente, mi smo znani potem, da smo črni, z oranžnim pridihom, ne? Tako software kot hardware. Oni so začeli, so imeli črni inštrument z nekim oranžnim vogalniki. Yeah. Programska oprema je pa imela skopirane vse naše ikone, ki smo jih uporabljali že vrsto let. Ne. Tako da je zadeva res gledala tako kot Devesoft. Ne. Po eni strani smo ponosni na to, da nas vzamejo kot referenco. Ne, da kaj pa skopirajo. Koda? Ne, koda je drugačna, se je videlo po uporabnosti, da je bila daleč od Devesofta. Zakaj pa tega ne skopirajo? V tem primeru, ne, ker vem, da to tudi delajo, ampak... Ne vem, kako bi tudi dobili dostop, pa tudi ta naša koda, to so milijoni vrstic, ki jih je treba res razumeti. Ne. Ni to tukaj enostavno. Kar sem hotel reči to, da dejansko je to podjetje DH Test je pa na Kitajskem deleč najhitrejše rastoče podjetje. Imajo omejito, zaradi tega, ker na svetovnem trgu težko prodajo, so nekaj poskušali v Ameriki, pa jih noveden ni kupoval, tako da tukaj dejansko imajo neko limito, ampak na Kitajskem so pa povsem enakovredna konkurenca nam in tudi po številu zaposlenih, imajo veliko več zaposlenih kot mi, ne. Tako da imajo neke načrte zadaj. Ja, to, da so oni prodajali to v Ameriki, zakaj ameriška podjetja tega niso kupovala? A niso smela? Ali so se po svoji vesti odločevalci odločili, da ne bojo? Ali niso bila konkurenčni teli produkti? Nekaj je prav zagotovo tehnologija. Zaradi tega, ker je treba vedeti, recimo, da v naši branži je res pomembno to, da delamo s temi ključnimi strankami. In to je recimo avtomobilska industrija, je Nemčija, ne vem, Švedska, Francija in delno Amerika. Aerospace je tudi večinoma Amerika, je neko gonilo razvoja. In smo imeli res srečo, da smo delali z inženirji, ko so resnično dobro nam znali povedati, kaj potrebujejo. In je tudi, če bi imeli dejansko kodo, ne, je tukaj noter en tuk znanja tizga, zakaj mora določena stvar delovati, kako ker deluje, zakaj mora biti določena tipka na tistem mestu, kakšne so njene funkcije, točno. Ne. In ta znanje, te izkušnje je res težko skopirati, ker
je resnično veliko domenskega znanja, ki se ga ne uči na nobeni fakulteti. Tukaj se pozna pač teh 25 let razvoja pa hoje po svetu. Je pa tako, da ta razvit svet, ne, se tudi Huawei ima zelo dobre rešitve, ampak ne v Evropi, ne v Ameriki, ne, ne prepriča strank, prav zaradi te bojazni, da bojo pa Kitajci nekje imeli neko funkcijo, da bojo lahko vse podatke nekako dobili. Mi moramo tudi dokazovati mnogo strankam, da recimo v naših inštrumentih ni spomina, na katerem bi lahko bili podatki, da bi ostali zapisani. Recimo tudi te diske, potem po koncu porabe mnogo podjetij vzame ven, tako da inštrument res ostaja čist dami, brez kakršnih koli podatkov. No, tukaj pa obstaja neka taka psihološka barijera, da bojo Kitajci pa nekaj noter napisali, da bo to potem šlo ne vem kam. Ne. Ja, sej Huawei je v bistvu v velikim delu Evrope pa Amerike so prepovedali inštalacije teh 5G antena, ne, z Huawei-a, pa poznamo te, ki je Google Store ni na Huawei telefonih, ne. Tako da obstaja neka ta, kako bi rekel, hladna vojna, ki se dogaja na ekonomskem področju. Ne? Pa zdaj ne vem, če si spremljal zaslišanje CEO-ja TikToka v ameriškem kongresu. A si to kaj spremljal? Ne? Ker oni zdaj imajo tako močno debato o tem, aby prepovedali TikTok na ozemlju Združenih držav Amerike popolnoma. Ne? Ker se bojijo, da ja, eno je vohunstvo, ne? Drugo je pa uničevanje mladine, a ne, s tem produktom, ki deluje drugač na Kitajskem. Ne. Na Kitajskem algoritem po naročilu vlade noter zapisan, da je zabavne vsebine na TikToku za nekega posameznika samo 30 minut, potem pa algoritem prešalta na izobraževalne vsebine. Ne. Tega mi tukaj nimamo. Ne. Tukaj je lahko en otrok cel dan, v bistvu 6 ur na zabavnih vsebinah. Ne. Ja, kar je boleče, ne. Prav gotovo so ta socialna mrežja droga prihodnosti ali pa droga današnjega sveta. Ne. Kar se tiče pa tega današnjega sveta, se mi zdi pa, da se res, da je tu samo eno področje, na katerem je opaziti polarizacijo. Ne. In to je res izredno slabo. Ne. In to, zdaj priča smo o ukrajinski vojni, ne, ki je nekako en tak odraz današnje krute realnosti. Priča smo temu, da Kitajska grozi s Tajvanom, tako da če se bo to naredilo, potem se bo svet resnično znova zelo, zelo polariziral na dva bloka in to je res, se mi zdi, največja taka bojazen prihodnosti. Ja, sej nisem hotel toliko politiki govoriti, ampak vsem me tako ti prihajaš iz smeri podjetništva, ne? Pa me vsem zanima tvoj vidik okoli tega, kaj bi ti naredil v tem primeru. Ne? Mi smo recimo Zahod, ne? Kitajska ima drugačen način razmišljanja, delovanja. Ne? Kako zdaj rešiti ta problem z izmenjalno trgovino? Ne? Se pravi, a pustiti vse produkte, ker na oni strani ne pusti, oni ne pustijo, recimo, Google je zablokiran popolnoma, ne. Mm. 6 mesecev sem živel na Kitajskem, ne, in jaz, ki sem navajen Googlovih produktov, a ne, mi je bilo to kar velik šok, a ne. Ja. Tako, kako rešiti to težavo, da se svet ne bi tako polariziral? Ne? Ja, jaz mislim, da je tukaj vprašanje tudi težni, ne. Jaz mislim, da so tukaj interesi takšni, da so interesi po polarizaciji, ne, ker lahko ena stvar se s časom omili, lahko pa se zaostruje. Ne. Da smo priča zaostrovanju, kar je definitivno slabo. Jaz mislim, da bilo treba res delati korake k tem, da se tukaj naredi nek balans. Ne. Jaz tudi sem govoril z vodjo Huawei-a tukaj v Sloveniji in se rekli, imamo na Nizozemskem laboratorije, kjer lahko dokažemo, da ni
kode, ki bi bila kritična. Ne. In jaz to dejansko jim verjamem. Ne. Sej, če bi to enkrat našli, potem bi se pa svet poresnično za njih ustavil. Ne. Je pa zanimivo, ne, da je Huawei tudi delno v lasti zaposlenih, ne, tako da ima kar zanimivo politiko. In mislim, da tukaj bi bilo treba res ta vzhodni pa zahodni svet nekako poskušati približevati. Sej, smo v preteklosti videli tudi, da se to da, ne, po času hladne vojne je svet kar lepo šel nazaj skupaj, potem pa v zadnjih letih gre pa spet na razni. Ker en se s tem zmagal. Zmagal je to PR vojno oziroma kulturno vojno, bi jaz rekel. Ne? Hladna vojna ni bila nikoli vojna, razen te konflikti pa spopadi, recimo v Vietnamu pa Koreja. Ne? Ampak zmagal je zahodni svet to kulturno vojno. Ne? Prevladal je kot boljši sistem, recimo. Ne? Ja, pa tudi predvsem ekonomsko. Ne? Rusija ni več sledila temu razvoju. Ne. Tukaj je pa kapitalizem res pokazal svojo moč, tržna ekonomija je pokazala svojo moč, ne. In to je bila tista razlika, ki je potem na koncu prevagala. Ne. Tako da ja, Kitajska je, se mi zdi, da veliko močnejša v tem. Ne. Uh-huh. In kamor gre ta svet, je resnično zaskrbljujoče. Hmm. Kaj pa glede šolstva, ne, če se zdaj Ti si šel po tej poti, doktoriral, vidiš, kako se svet spreminja od takrat, ko si ti šel ven iz faksa, pa si hodil po podjetniški poti, pa verjetno opaziš, da so spremembe vedno hitrejše. Ne? Če mogoče rečeva kakšno besedo na temo šolskega sistema, kot danes obstaja, kje ti vidiš mogoče manko tudi pri teh, ki jih vi zaposlujete, ki pridejo iz šolskega sistema? Ne? Ja, šolski sistem se mi zdi, da nam je v preteklosti dal kar precej temeljnega znanja, na osnovi katerega smo lahko gradili. Zdaj se nažalost nekoliko spreminja. V bistvu so te učni načrti zelo obsežni, še vedno v današnjem cajtu pa najbrž ni več tako pomembno se učijo enciklopedična znanja. In to se mi zdi, da je v današnjem svetu manj pomembno, kot bilo pa pomembno recimo to, da vzgajamo zmagovalce. V tem našem šolskem sistemu dejansko kažemo napake, pomankljivosti, učence se ne spodbuja. Recimo, če pogledamo nek ameriški sistem, kjer se dela bolj projektno, pa mogoče niti ni tako bolj uspešen ali pa bolj temeljit kot naš, ne. Ampak zagotovo že iz tega športa in tako naprej, ki se grejo, zagotovo dajo pa drugo mentaliteto, ne, drug način razmišljanja. In to se mi zdi tista stvar, ki nam pri nas manjka. Ne. Tako da jaz mislim, da bi morale šole učiti nekega temeljnega znanja, ne vem, poštevanka ne bo nikoli drugačna, pa če znaš na hitro izračunati, ti pomaga ali v nasi, ali pa v trgovin. Ne. Tako da te stvari morajo jeti. Na drugi strani pa treba dati neko širino, nek zagon, neko odprt način razmišljanja in to je tisto, kar nekako tudi pri nas poskušamo vzgajati, da povemo mladim, ne, da morajo imeti veliko tehničnega znanja, da se morajo izobraževati, pa ne samo tehničnega, tudi drugega, ne. Na drugi strani pa ne smejo se počutiti manj vredno napram drugem, napram tujcem, napram velikim podjetjem. Mislim, da smo tudi mi dokazali, da se da tudi iz Slovenije z našim znanjem prinesni praktično nobenega, ko bi študiral v tujini, si smo doštudirali doma in da se da tudi s tem znanjem zelo dobro uspeti. Kako pa spodbujaš pri zaposlenih neko to, kaj ti si podjetnik, ne? To si pač nekako dokazal, ampak to podjetniško mentaliteto ali pa ta podjetniški
vibe, etos, da tudi tako razmišljaš, ko si zaposlena. Ne? Ja. Imate kakšne posebne metode ali pa posebne načine, ne? To spodbujati neko inovativnost, pa samo inicijativnost pri zaposlenih. Ja, to je pa kar dolga tema. Ne? Ja, kdaj pa? Dajmo začeti. Ne? No, to je v bistvu tako, da smo pa rasti podjetja nekako opazili, da je če dalje več je bilo tega, te logike zaposlenih pa logike lastnikov, ne, da se tukaj, da je nastajal neke sorte prepad in potem smo dobili velik projekt in mi nekaj še pa znal reči, shit. Več bomo mogli delati. Ja. Ne, in to je bilo, pa smo to stvar spremenili. Potem smo uvedli sistem nagrajevanja, na mesečnem nivoju odprli knjige, razložili poslovanje, tako da vsak dobro ve, od česa podjetje živi, kako deluje, ali nam gre dobro, ali ne gre slabo. In v bistvu je sistem nagrajevanja tak, da od dodane vrednosti 18% izplačamo v obliki nagrad zaposlenim. A dodano vrednost imaš v mislih kot dobiček, ki ostane? Ja, dodana vrednost je malo pred dobičkom, tu je razlika recimo med prodajno pa med proizvodno ceno izdelka. Tukaj se ne šteje recimo amortizacija in tako naprej. Ampak je pa številka, ki je enostavno merljiva, pa je vsak dan v bistvu, je vsak vid na svojem, v svojem sistemu, na svojem računalniku, kako nam gre. Potem smo, kar smo naredili naprej, je tudi sistem. A lahko pri tej prvi točki malo se ostavlja. Sprav vsak zaposleni vid, kakšno dodano vrednost je v nekem obdobju ustvarilo podjetje, ne on. Tako, podjetje kot celota. Podjetje kot celota in potem se ta znesek na kak način razdeli med zaposlene? To je tako, da v bistvu na koncu meseca je znan procent nagrade. Te procenti se gibljajo, januar je zmeram slab, en teden je tak mim, po en inventura, pa preden se zalaufa, to nazaj je pol meseca mim. In takrat je recimo, ne vem, 5-10%, pa so pa dobri meseci, ko je pa nagrada od 40-50-60-70%. Od plače? Od osnovne plače zaposlenega. Torej, če imamo nagrade 30%, pa ima nekdo, ne vem, 1000 evrov, dobi 1600. Če ima nekdo 2000, dobi 2600. Tako da je v bistvu osnovna plača tista, ki pove nekako pozicijo v odgovornosti, v tem contributionu, to je tako, v težini dela in potem na osnovi tega se splača tudi nagrada. Tako, to je. Edini, ta mi ni jasen del, pridemo do nekih procentov, ampak kako te procente definiramo na podlagi te dodane vrednosti, ki je bila ustvarjena? Kako določiš, a je 5 ali 10 ali 30% ta mesec? To je pa čist enostavna formula. Določi se dodana vrednost, od dodane vrednosti se odšteje tiste fiksne stroške, to je prag rentabilnosti in nad tem pragom rentabilnosti je 18% se da za nagrade. To je čisto enostavna. Taka zelo linearna formula. Ok, razumem. In to je v bistvu nekaj, s čimer ti prevabiš zaposlene tudi, ne? Se pravi, rečeš, ok, osnovna plača je taka, ampak imamo še ta sistem. Tako. In takšen je bil izkupiček, recimo prejšnja leta, da si znajo predstavljati nekako. Tako, mi izplačamo tam 3-4 plače na leto v obliki nagrad. Pa je v bistvu zaradi tega, so vaše plače nižje, kot bi bile sicer, če ne bi imeli tega sistema? Ali je to nekaj, kar se ti kot lastnik tega podjetja odrečaš temu dodani vrednosti? Ne, v bistvu plače so nekaj normalne, niso izredno bogate, zaradi tega, ker ima tudi nagrade, ampak s tem je v bistvu neka taka, ne vem, kako bi rekel tem, gusarska logika, ne? Če nam gre podjetju dobro, moramo vsi od tega nekaj imeti. Ne? In so bile tudi vprašanje od začetka. Ne? Od začetka smo imeli, ne vem, letni plan, če dosežemo plan, imamo 13. plačo. Ne?
In potem predstavim nov sistem in prav en vprašanje, roko zdigne. Jure, mi smo s 13. plačo zadovoljni. Daj mi razlož, zakaj bi dal 3 plače zraven, če smo z eno že kontenta. Ne? Ja, lej, zaradi tega, ker verjamem, da bomo lahko ustvarili več skupaj. Ne? In dejansko se je to tudi naredilo. Mi smo v času korone smo rasli iz leta v leto. Nismo imeli enega dneva, da bi stali. Zmeraj smo delali, nabavljali smo material, vse posod resnično se pozna. Mislim, da vsi dihamo s podjetjem. Tudi zaradi tega. Ne. Jaz sem recimo enkrat, ko je bil prvi val, sem zbral nekako tiste v proizvodni, v razvoju, so itak delali od doma. In se neko zdaj takole, v doma ne moramo delati, ne, če se počuti kjer, da ni varen, ne, potem lahko ostane doma, to ne bo tukaj malo časa trajal, pa so rekli, Juro, ne vem, o čem govoriš, mi imamo naročila, ne, mi moramo delati, ne, mi moramo dobavljati, ne, mislim, čist, oni so pa potem začeli prepričevati, da dejansko ne moramo ustaviti, pa ne moramo nehati dobavljati in smo dobavljali. In tudi v tujini, kjer je podoben sistem, imamo zdaj 18 podjetij v tujini, tukaj nas je 170, vse skupaj nas je 450, tako da večina prodaje, suporta je v tujini, kjer imamo pa tudi podobne sisteme, so tudi delali, ne? Niso se ustavili, ne? So v bistvu na parkiriščih, v restauracijah, kjer so bile odprte, pri strankah doma, kjer so bili zaprti, so imeli sestanke v projektih in tako naprej. In tu je nekako resnično lepo videti, da ustvariš sistem, ki je nekako trajen, ne, kjer nimaš tistega prepada med managementom, lastniki in pa potem tipično, recimo rečemo tem delavci, ne, mi nimamo delavce, imamo sodelavce. In tu je tista stvar, ko kar se v tem času, ker vsak sistem je dober, dokler ni krize, ne, zdaj je bila kriza, ne, se mi zdi, da je tu tista stvar, ko kar je pa resnično mi toplo pri srcu, da smo ustvarili nekaj, kar je trajno. Ni pa to vse, ne. Potem te nagrade, ki jih zaposleni sodelavci pač pridobijo na mesečnem nivoju, lahko dvakrat na leto pretvorijo v delež v podjetju. To pomeni, da imamo nek sistem solastništva, kjer ustanovitelji prodajamo svoj delež po vrednosti kapitala. Vrednost kapitala je v podjetju najnižja možna vrednost, to je res tista vrednost, koliko je denarja na bank, pa koliko je osnovnih sredstev, pa koliko je zalog materiala, pa neplačenih mašine faktur. Pa, ja. In za takšno vrednost lahko sodelavci kupijo delež. Tako nekako smo računali, ne, da je to 7-krat do 10-krat nižja vrednost, kot bi lahko dobili, če bi podjetje šlo na borzo, ali pa če bi prodali podjetje, ali pa če bi ocenili recimo po nekem takem realni vrednosti. In to je spet ena taka stvar, ki doda k tej zavesti, da ko zjutraj prideš na službo, da imaš občutek, da je to del tebe, da je to tvoje. Ne? In zdaj v sistemu solastništva je v Sloveniji nekako vključenih 80 zaposlenih. Zdaj mi jih tu hitro rastemo, da te novi zaposleni eno leto ne morejo še kupovati deleža, zaradi tega, ker se morajo tudi le malo dokazati. Ne, da... Ja, cliff period se reče temu v startup svetu. Ne. Imaš v bistvu nekaj časa, mora preteči, preden se ti sprostijo delniške opcije recimo. V nekem... Ja. Da v bistvu lahko ti sploh prispevaš. Ne. Ja. Sam kje je razlika tukaj, ne, kakor jaz poznam ta sistem, je, da v bistvu ti, ko prideš v nek startup, se takrat naredi ocena podjetja in se odredi tvoja strike price, se temu reče, ne, cena, po kateri boš ti kupoval svoje opcije, ne, in se ti zaklene za vekomaj, ne, ker od takrat naprej si ti prispeval k rasti podjetja. Ne. Prvo se je pa malo drugačne, ti v bistvu daš svoj delež po ful nižji vrednosti zaposlenim. Ne? In potem imaš verjetno ti... Ja, prodam, ne.
v bistvu, prodaš po full ni. Ja, v bistvu to razliko jim daš, verjetno, lahko rečemo, ne? Lahko rečemo, tako je. Ampak ti imaš verjetno neko kalkulacijo, da to, kar si ti dal, boš zaradi tega, kar si dal, kasneje veliko več vredno, ker bo ta delavc mnogo bolj se počutil del tega podjetja in bo več prispevil, ne? Ampak, kaj si naredil to kalkulacijo, kdaj na papirju, ali je to sam nek tvoj miselni assumption? Ja, to kalkulacijo je v resnici zelo težko narediti, ne? Ja. Jaz bi rekel, da je praktično nemogoče, ne? Vidi se pa po tem požaru v Čeh, po tem, kako delamo. Zdaj sem govoril glih z enem, njih prejšnji teden sem bil v Franciji, pa sem govoril z enem iz zelo pomembnih mož, ki je v bistvu odgovorni za to, da se izstrelično pročat za Ariane 6 gradi. Tako res, ne. Top guy, ne. In je rekel, z vsakem, kukor govorim o Devesofti, vsak je tis. He or she goes the extra mile, ne. Res naredi nekaj več, ne, zato, da razume problem, da se poskuša, da bolj, ja. Poskuša rešiti, ne. In rekel, ko ste vi to naredili, da mi razloži, kako, ne. In potem se, ne vem, z firmo, ko ima 100.000 ljudi, sem jaz povedal, kako mi delamo, ne, da, kar je kar malo smešno, ne, ampak dejansko pa vidiš, jaz mislim, da se ta razlika dobro opazi. Mm. Jaz sem te prej prekinil, ker si hodil na drugo točko, kaj ste naredili. Ne? Govorila smo o tem nagrajevanju, pol druga točka je mogoče bila ta solastništvo. Solastništvo, ja. Potem pa, kar se tiče podjetnosti, se mi zdi, da v Sloveniji še nimamo nekega pravega odnosa, pa tudi v Zasavi smo imeli kar velike težave, s tem, da so podjetja ugašala, tista, ki so bila, pač nisa preživela prehoda iz Jugoslavije v moj dedek je delal v kemični kemični tovarni v Hrastniku. Ja. Ker ne obstaja več, da je ne. Tu so pač take zgodbe, prinesel je ogromno tovarne, se je zaprlo, pa ljudje so kar padli v neko apatijo, ne. Mi smo bili pa neki, ki smo padli buhve kot z lune v Trbovlje, pa delamo za nas, ne, čisto. Ampak mi so pol hoteli dokazati, da temu ni tako, ne, da so s tisto pravo strastjo, z zagnanostjo, s trmo, ne, z voljo, ne, da se da uspet, ne, in potli smo naredili katapult, podjetniški pospeševalnik, kodr pa res navdušujemo mlade, izobražujemo, ne vem, delamo mozaik podjetnosti, ki je neka taka izobraževanje o tem, kako voditi podjetje in v mehkih sebinah in trdih imamo tu predavatelje iz tujine, ampak samo iz prakse, ne. Kaj smo mi delali, kaj nismo delali. Za koliko stare otroke ali pa najstnike ali pa študente je to? Ja, mi v bistvu, kar se tiče izobraževanja, bomo zdaj nov, tudi v sodelovanju z občino, z ministrstvom, so naredili zasavski podjetniški inkubator, kodr švasamo, brusmo, mislim, res tak hardcore strojništva, ne, in tukaj izobražujemo čisto od mladih nog, ne, da dobijo mladi neke sorte zagon, potem se uči matematika za osnovne šole, tako po vrsti didaktično z učili. V katapultu je tudi RUK, dr. Maša Jazbec, ki se ukvarja z robotiko, uči najmanjše otroke, kako z roboti delati in tako naprej. Potem pa v srednjih šolah se pa že izvajajo bolj taki konkretni programi, kot da lahko mladi pride svoje ideje, dobijo prostor, dobijo nekaj sredstev za to, da lahko ustvarjajo. Imamo zdaj recimo en lep projekt Škrinca. Škrinca je potrebovska napolitanka, drugače pa to besek zaključek, ki je multifunkcijski, tako da tu so srednješolci. Ne, in, ni tako, ne, da vsaka ideja uspe, ampak nima veze. Ne. Pač v tem okolju vsak najde lahko v bistvu z lahkoto najde svoje področje dela, kjer si želi nadaljevati kariero in imamo kar nekaj prehodov iz študentskih, dijaških projektov potem v Devesoft, imamo pa tudi kakšen prehod iz Devesofta v to startup sceno.
Tako da je tukaj neko tako okolje, ne, jaz to v šali pravim, da je kot Disneyland za inženirje, ne, da lahko resnično nekdo pride, se izobrazi in potem uporablja to infrastrukturo. Ker mi, ko smo začeli delati, prvi 10 let smo delali softver, ne, potem smo delali pa merilne inštrumente, ne, pa smo se pa šele naučili, kaj je vse potrebno za to, da en merilni inštrument resnično dobro deluje ali v avti, ali na izstrelišču, ali na bagru in tako naprej. Smo kupili tudi veliko opreme za testiranje, certifikacija in tukaj se nam je zdel pa res škoda, da bi mladi morali jeti še enkrat skozi to izkušnjo, zato jim dajemo na v uporabo te naše laboratorije, ki niso 100% zasedeni, zato da lahko preskočijo tiste začetne faze, najbolj boleče izkušnje, da se učijo na naših napakah, ne na svojih. Ja, ful izjemno, no? Mislim, zelo, zelo lepo. Glede tega sem te hotel vprašati, kako ti vidiš neko tako mnenje ali pa pogled na podjetništvo iz vidika nekega poprečnega Slovenca ali pa v Sloveniji na splošno. Ja, jaz mislim, da smo priča kar nekem nihanju. Ne. V preteklosti je bilo tako, da če si bil podjetni, ne, še včasih bivše Jugoslavije, to pomeni, da si nekje delal, pa si potem še malo švercal, ne. Ne vem, kao bo je kaj uvažil iz Italije ali kar kol, ne. Pa sej Martin Krpan je bil ta točno tako, heroj, ne, ki je v bistvu švercer vsov. Martin Krpan je bil švercer, ne, po svoji osnovni profesiji. Ne. Res je, pa je junak. Ne. No potli pa, ne vem, jaz se včasih v šali rečem, da je ena taka demokracija rabi 100 let za to, da se razvije, ne, do polnosti. Ne. Zdaj smo mi kot 30, ne, pa moram reči, ne, da je najbrž kar ni slaba ocena. Ne. Tako da še njih 70 let bomo rabili. Veliko se je spremenilo. Jaz mislim, da je pol so imeli tudi negativne izkušnje. Ne. Pol nekaj časa je bil podjetnik tajkun, ki je v bistvu nekak z nekimi s teorijo menedžmerskih prevzemov prišel do kapitala in potem so ta podjetja ali bila prodana, redko kjer so bila uspešna. No, pa smo pa, ne vem, temu garažeri, ne. Zdaj, če začneš pa iz garaže, potem pa rabiš kaj precej let za to, da priješ do nekega uspeha, da priješ do kapitala. Ampak se mi zdi, da v zadnjih letih se je pa to kar dost prečislo, da je ogromno res pozitivnih zgodb, kjer so prišli podjetniki do podjetij, kjer so sodelavci cenjeni, kjer so stranke cenjene, da so do tega prišli s trdim delom. In mislim, da so to tiste podjetniške zgodbe, ki štejejo, ki nekaj pomenijo, pa ko dajo vzor tudi mladim. Jaz sem bral eno anketo pri študentih, kjer je v bistvu več kot polovica študentov ocenila podjetništvo kot pozitivno in je tudi večina izrazila željo, da bi bila podjetna, da bi nekaj delala za sebe, ne, kar se mi zdi zelo velik miselni preskok. So pa seveda nihanja, ne, določene vodstvene strukture, ne, ne gledajo na podjetništvo pozitivno, tako da je treba vse skozi ponavljati in utrjevati, ker se mi zdi, da je podjetnost in podjetništvo, da je gonilo tržne ekonomije. Podjetja ustvarjajo dodano vrednost, podjetja izvažajo izdelke in s tem v bistvu je nekako, tu je osnova za to, da je država ekonomsko vzdrža. Rekel si, da ko začneš s podjetjem, da ponovat, če hočeš neko uspešno zgodbo narediti, da traja veliko leta. Ne? Kdaj si ti pri sebi rekel, aha, jaz sem zdaj uspešen? A si se sploh kdaj vprašal, pa kaj ti to pomeni, ta beseda? Jaz se od samega začetka nisem veliko spraševal o tem, kakšno veliko podjetje želim imeti. Osnova je bila, da ponudimo strankam res dobre rešitve. In skozi vsa ta leta so nas stranke nagrajevale z novimi in novimi projekti, ki potegne za sabo tudi hitro rast. Zmeraj smo bili
mislim malo čudno, to je vzgoja v domu, ali kaj bi rekel, ne. Nikoli nismo imeli kreditu, vse smo financirali z lastnimi sredstvi, vse zgradbe, opremo, vse. A res? Ja, tako. Zakaj? Vse financiramo sami. Zaradi tega, ker si imel tako izkušnjo iz otroštva, ali kako? Pa ne, ne vem, kako to, ampak... imeli ste pač denar, pa ste... Ne, nismo imeli denarja. Mi smo začeli iz nule. Ne. Meni je ata mi je takrat rekel, da mi da polovico za enega rabljenega BMW-a trojka, v štirem lučkam, tisti je bil 10.000 mark, ali kuk, ne. tu je bila nekak dediščina poleg tega, da smo nekak zmeram, da sem bil zgojen v delu, v predanosti, v tem, da res tista stvar, kakor si jo zamisliš, speleš do konca. In potem, ko smo naredili podjetje, ne vem, jaz tista štipendija, ki sem imel na faksi, sem uporabil za to, da je en imel za plačo. Ne? In potem smo na tej osnovi rasli, zato so pa prva leta, ne, če danes pogledaš graf, ne, rasti, ne, so prva leta tam kar na absces, ne, kogar da bi mula. Ja. Ja, ampak z donšnjih oči. Ne, ja. Je pa vprašanje, če je to pravil način. Ne. Mogoče, če bi takrat bili bolj agresivni, da bi recimo več programerjev že od začetka dobili, da bi mogoče ta graf premaklil za par let v levo, ampak to nikoli ne veš. Ne. Za mene je to zmeraj pomenil nek tak miren spanec, da podjetje v bistvu tudi ne more, ne vem kako, zanihati, pa da ga ne more vsak val odpluskniti. Ker vsi vemo, ne, da svet zmeram je v nekem nihanju. Ne. Imaš čas, ki se sedi tam med in mleko, ne. Imaš pa tudi slaba leta. Ne. In potem v tistih slabih letih se mi zdi, da je potrebno imeti neka inverzna logika. Ne. Takrat, kakor je vse se raste in se razvija, ne, takrat je treba delati projekte. Ne. Takrat, kakor se pa, kakor je pa kriza, takrat je pa zares treba investirati. Takrat se dobi ljudi, takrat so investicije cenejše. Konkurenti mogoče kakšni propadejo. Konkurenca propade, v času COVID-a smo to dobro videli, tako da se da dobiti tudi mogoče kakšne zaposlene iz konkurenčnih podjetij. Pa zmeram bo konc. Vsakič je bilo še do zdaj, da je bilo konc krize, sveko prej. In takrat, ki je konec, da takrat pride z novimi inovativnimi produkti, takrat ti stranke začnejo zaupati. Te bojo pa res tisti, ko nam lahko v bistvu so dober partner za razvoj. Ti si videl dve veliki krizi, če se ne motam, ne? 2.1? 2.9. Pa 2.9. Tako, pa zdaj, če se šteje ta korona, ne? Ja, zdaj smo še po moje, bomo kmalo občutili po moje posledice vsega tega printanja denarja, ki se je dogajal med korona krizo, ne? Mi smo dejansko cel svet ustavili, ne? Ekonomija je šla gor, a ne, kar je v bistvu nekak odmaknjeno od realnosti, a ne? Tako da se mi zdi, da se nahajamo še vedno v temu, da ne vemo, v katero smer bo šlo, ali smo odplačali vse dolgove za nazaj, ne? Ja, jaz mislim, da nismo, ne? Jaz mislim, da nam šele sledi vse te, da nam sledijo vse te posledice. Res je to, ne, prekomernega tiskanja denarja, ne, in tukaj je treba biti pripravljen, tako da se je treba pozicionirati, da v bistvu to krizo znova preživimo kot zmagovalci. Ne. Mi na nobeni krizi nismo padli, ne. Tudi nismo toliko veliki po tržnem deležu, da bi nam nihanje trga pomenilo karkoli. Pa tudi pri naših projektih mi le delamo za razvojne laboratorije. Ne. In tudi velika podjetja vedo, ne, da v tistem času, ko se vse ustavil, da takrat je treba, ne, to je razvijati nove stvari. Ne. In marketing pa reže takrat, ne. Pa si v različni sektorju, ne, mogoče si kasnej prizadet za rezanje budžetov. Ne. Ja, tako je. Pa treba je potem nove inovativne modele se
uvajati za to, da lahko preživiš. Tukaj jaz mislim, da v prihodnih letih znamo kar zanimive stvari doživeti, tako da se že danes nekako pripravljamo na vse mogoče scenarije. Ne? Mi smo recimo v času krize te s materialom, pa po koroni, ne, smo resnično dobili ogromno število naročil, prav neverjetno. Ne. Tako, kakor rastemo mi zadnje leta, nismo še nikoli prej in to je dejansko nam težava, tako da še zdaj imamo 3-4 mesece dobavnega roka, ampak ne zaradi tega, ker ne bi imeli materijala, to smo res dobro rešili, ampak enostavno ni dovolj rok, da bi tu hiter povečvali, pa kljub temu ohranjali kakovost, ne. Tako da je treba iti počas naprej. Ne. No, v prihodnosti pa, če bo naročil manj, se pa že pogovarjam o tem, da bi imeli nove načine prodaje, postoje in tako naprej, ker je pa tudi na našem trgu nekaj novega. Tako da skus je treba prilagajati. To, da bi imel podjetje, pa bi rekel, naslednjih 20 let bo delal stabilno, jaz ne vem, če obstaja na svetu. Malo sem te pelil po neki tangenti, o uspehu sva govorila. Prej. Kdaj si se počutil, rekel si, da nisi toliko razmišljal o tem. Ja. Ali pa kaj ti pomeni to sploh? Ja. Sej v bistvu nekako sem poskušal že odgovoriti, da je za mene uspeh res tist, da ti stranka napiše nazaj, vaši inštrumenti so nam pa res pomagali pri razvoju, ne vem, kjer ga nove Tesla, novega Mercedesa, karkoli, ne. To zadovoljstvo strank je tisto, ki za mene pomeni največji uspeh. Se podjetje mora dobro delovati, ne. Devesoft je prav gotovo finančno zelo vzdržno podjetje, mislim, da imamo dobro zastavljene cilje, ampak če recimo obrnem okul, ne, ali bom zelo razočaran, če ne bomo imeli v 5 letih 1000 zaposlenih, ne, ne bom, ne, tudi če ostanemo na 400 ali pa gremo na 500, 600, 700 ali pa na 300, ne, dokler bojo stranke zadovoljne, dokler bomo delali, opravljali svoje poslanstvo, bo moje osebno mnenje, da smo uspešni. To je z vidika biznisa, kaj pa z vidika splošno ali pa življenjsko ali pa osebno? Ja. No, v tem poslovnem svetu to, da greš v en Mercedes pa vidiš tam čist prototipa novih vozil, da vidiš Ferrarija električnega, ki je še čist v takem stanju, da če bi pogledal sliko, sploh ne bi vedel, da je avto, ne, ker so komponente našraufane na en ohišje, ne, da hodiš po izstreliščih teh najnovejših vesoljskih podvigov. To je za mene kot za tehnika, kot tehnika ena taka stvar, ki jo ne bi mogel doživeti praktično nikjer druge. Ne? In to je tis, kar je najlepši. Kako pa gledaš, koliko spremljaš kaj GPT modele, velike jezikovne modele, umetno inteligenco? Koliko to spremljaš osebno, pa koliko to spremljate poslovno, pa koliko upeljujete kaj to tehnologijo, ja, pa razmišljate, mislim, o tem? Ja, jaz mislim, da je umetna inteligenca res en nov korak, novo poglavje v razvoju, ki ga moramo šele dobro dojeti. Zdaj, kar se tiče teh osebnih izkušenj, jaz se zmeram nekako bil bolj pristaš takih, kako bi rekel, jasnih matematičnih modelov v naši branži, ker mi le podatke zajemamo. To v bistvu dajemo entry pointe za umetno inteligenco, tako da recimo, če želi automobilska podjetja narediti dober sistem za avtonomno vožnjo, mora avto prepeljati v simulatorjih ali nekakšen koli način milijardo kilometrov. In da potem rečeš, zdaj pa imamo vse tiste situacije pod kontrolo, da lahko rečemo, da je sistem stabilen. Ampak tukaj naše stranke nas uporabljajo on top of that, ne, da mi v bistvu dajemo
dajemo podatke, da nekako hranimo sisteme za umetno inteligenco, mi moramo pa delati to čim bolj verodostojno. Je pa to prav gotovo tako, kot kar je bil internet, je en tak, ali pa ne vem, če gremo še nazaj, elektrika, telefon, ne, je tu en tak ogromen korak naprej, ki bo zagotovo našel svoje mesto v tudi vsakdanjem življenju. Je pa spet na drugi strani, ne, ima pa določene, so pa določene bojazni, pa tudi prilagoditve potrebne, ne, če smo prej govorili o šolskem sistemu, ne, šolski sistem se bo mogel definitivno prilagoditi temu, da obstaja umetna inteligenca, ki ti pomaga reševati naloge, seminarske pisati in tako naprej. Ne. Tako da je to, kar se mene tiče, v bistvu izziv za šolski sistem, ampak je pa po drugi strani tudi dobro, zaradi tega, ker bo moral jeti en korak naprej. Mm. A se ti kaj, se igraš kaj s temi modeli tako osebno? Prav mislim specifično ChatGPT, sigurno. Kaj si napisal prvo, se mogoče spomniš? A si probal kakšen svoj problem rešiti, poslovni ali tehnični? Ne, jaz sem napisal čist prvo vprašanje, je, give me top 5 companies in test and measure world, ne? In smo bili četrti. Da, a je pravilno bo napisal? Jaz ne vem, se je inteligenten. Tako da dejansko sem bil vesel, no? da nas tudi umetna inteligenca nekako prepozna kot key player. Ne? Potem pa jasno, da se igraš z razno raznimi stvarmi. Ne? Tudi potem pride do vprašanja, ne? Ali je koda, ki jo napiše umetna inteligenca, primerna za to, da se uporablja v profesionalni programski opremi, ali ne. Ali, ne? Tukaj moramo tudi mi odgovoriti na določene vprašanja. Ne? Tako, po mojem osebnem menju je koda dejansko boljša, kot ker tista, ki jo napiše nek junior programer. Ne. Ampak da bi pa rešil vse probleme na tem svetu, ne, jaz mislim, da še vedno potrebujemo razmišljujočega človeka. Ja, ja. Glih danes sem se zbudil in sem imel neko idejo za neko aplikacijo. Jaz se zjutri zdaj predvsej ukvarjam s tem svetlostjo, ki jo dobi zenica, zato da ti dvigne kortizol in 150 drugih situacij se zgodi v človeškem telesu, ne, ki te bolj prepravi na spanje, ki bo čez 16 ura. Ne. In se pravi, zelo pomembno je, da v prvih 30 minutah po tem, ko vstaneš, dobiš zadošno količino sončne svetlobe ali pa pač svetlobe na splošno, ne. In to se meri s temi luksi. Ne. In videl sem, da ful obstaja teh aplikacij za fotografe, ki merijo to svetlobo. Ne obstaja pa zdravstvena aplikacija, ki bi zmerila lukse na nek oblačen dan in ti povedala, ok, s to svetlostjo je dovolj sprehod, 20-minutni sprehod. Ne? Če je direktno sonce, za tiste, ki zanima, je 2 minuti dovolj, ne, zjutraj. Ampak zelo je pomembno, da to dobiš. Ne? In nisem programer, jaz sem v bistvu UX designer, poznam malo HTML-ja, CSS-ja, ampak recimo, da rečemo, da v življenju nisem kode napisal. Ne? Uh-huh. Zdaj, ta aplikacija je zelo enostavna, ne? Rabiš samo kamero, zmeriš lukse, not pa on pogleda te parametre, koliko časovno, a ne, bi timer mogel šteta. Ne? In sem se odločil danes jutri, da bom s ChatGPT-om pač napisal to aplikacijo. Ne? In sem mu rekel, a mi lahko pomagaš, ne znam nič. In mi je dal korake in mi je začel pisati kodo. Ne? In zdaj se jaz s tem X-kodom na iOS-u, sem se malo zjutri, pa ne sem se dobila, sem se zajebaval, ne? Ampak postavil sem si pa tudi tak challenge, da bom naredil sam to aplikacijo, pa ne smem zunanje pomoči uporabiti razen umetno inteligenco, ne, in bom dokumentiral ta proces, ne. In ne vem, no, če si sam tako pomislimo, ne, čez 5-10 let, ne, biti programer za take stvari, kot sem jih opisal, ne, bo totalna demokratizacija, ne, v bistvu bojo pomembne ideje, podjetniški duh, pa ta zanos,
orodja bojo pa vedno bolj napredna, ki ti bojo pomagala to narediti. Ne? In se mi zdi, da ta aspekt je neverjetno zanimiv in ne vem, če smo kdaj šli čez zgodovino, čez to, kar bomo zdaj šli. Ja, ne vem. Lahko pa, da tudi gledamo iz današnjih oči. Zaradi tega, ker 100 let nazaj je 90% ljudi delalo v kmetijstvu, pa je bila lakota. Ne? Dvasih dela 10%, pa je hrane dovolj. Ne? Zdaj pa, preveč. Ali je to ja, v določenih, na določenih področjih. Ampak, ali je to slabo, ali bi morali se tega bati, ne? Ker tudi traktori, ko so prišli, ne? Tudi mehanizacija ta, ne? Je povzročila določen strah pri ljudeh, da ne bo dela. Ne? Tudi recimo danes, ko se pogovarjamo o robotizaciji ne? Proizvodne, ne? So tudi je določen strah prisoten. Tudi recimo v naši branži ne? So imeli, ne vem, v enih elektrarnah v Ameriki, ne? So imeli ljudi, ki so bili zaposleni, da so gledali displej in so zapisovali vrednosti. Ne? Pa so rekli, da ima to jasno, da ne. Nekaj narediti na tem, ne, so kupili inštrumente, ne, pa je bil sindikat proti, ne. Je rekel, ne, mi imamo ljudi, ki to delajo, ne. In tukaj se mi zdi, da moramo zmeraj gledati ta napredek kot priložnost in znati uporabljati orodja na način, ki nam ne škodi. Zmeraj bo nek odpad, zmeraj bo nek bo en določen procent ljudi, ki jih bo uporabljal napačno, ki jih bo mogoče zaradi tega tudi zdravstvene težave, tako kot s socialnimi omrežji. Ampak sen se mi zdi, da je pa človek tukaj hitro prilagodljiv in jaz se zmeraj hecam, ne, da kadar bo po podjetje, ko bi rekel, zelo tako teklo, utečeno, da vsak menedžer mora itak narediti tako, da ni potreben, ne? Da se lahko pol gre takole sred tedna pa snima podcast, ne? Da cajt, kakor se doma merili inštrumenti delajo. Ne? Ampak potem, če bi recimo vzel si 3 mesece frej, ne? Jaz verjamem, da prišel domov, ne, pa bi bil pol novih idej, demo še tu. Ne. In tukaj se mi zdi, da je človeštvo nekako tako narejeno, ne, da če bi vsa delovna mesta recimo v podjetjih bila robotizirana, avtomatizirana, bomo že našli stvari, kako bomo izboljšali svoj življenjski standard s tem, da si bomo našli nek smiselno delo. Ne. Ja, če mislim, da smo tukaj usklajena, ne, vedno, ko se je v zgodovini zgodila neka kreativna destrukcija zaradi tehnologije, ne, je bilo na začetku boleče, ampak na dolgi rok, ne, vidimo, kam smo prišli zaradi tega, ne. Če bi parni stroj ustavila, ne, ali pa traktore, ki si omenila, ne, to sigurno na dolgi rok ne bi bilo dobro, ne, če se fokusirava na produktivnost človeške civilizacije, ne. In tukaj bo zanimivo videti tudi to vse, ne, vse posledice. Ja, živimo res v taki zanimivi dobi. Ne. Tehnologija se razvija hitreje, kot kdajkoli prej. Ne. Včasih odkole otroci vprašajo, ne, kak mobitel si imel pa ti, ko si bil mlad? Ne. Ja, ni ga bilo. Nobenega. Ko bo internet? Ne. Ja, lej, tudi interneta ni bilo. Ne. In poprašajo, a elektriko ste pa imeli? Ja, elektriko smo pa imeli. Tako da, mislim, je res noro, ne, kako se je že spremenilo življenje že v tem našem v naši življenjski dobi, ne, pa kako se bo še z umetno inteligenco, z novimi tehnološkimi preskoki, tako da, ja. Ja, kaj bi pa rekel nekomu, ker recimo zdaj 20 let star, tole posluša, recimo čuti se pri sebi, da ima mogoče kakšno podjetniško žilco, ali pa vsaj željo po tema, ne, kaj bi bila ena stvar, ki bi mu, ali pa ji rekel? Ja, jaz mislim, da je v življenju najbolj pomembno, da najdeš eno stvar, ki te resnično veseli, za katero imaš strast. Zaradi tega, ker podjetništvo je tako, da se zmeram usponi in paci. Ne. V tistih časih pacov je potem zelo pomembno, da imaš nekaj drugega, kot samo željo po zaslužku, da te nekako to drajva, ne. Ko se reče to lepo po slovensko, da te motivira za nadaljne delo in da če nekaj delaš samo zato, da preživiš svoj čas,
Izredno malo časa smo na tem svetu, ne, in je prav, da ga preživimo v nečem, kar se nam zdi smiselno, da bo v tem na konci življenja rečeš, res živel življenje. Ne. To je, se mi zdi, najbolj pomembno. Ja, ja, čudovito. A bi lahko ti postavil eno vprašanje za naslednjega gosta, kaj ne veš, kdo bo? Ha, vprašanje za naslednjega gosta. Ja, mene bi pa zanimalo, kakšen bi bil njegov ali pa njen odnos do podjetnosti in podjetništva. Ali vidi to kot pozitivno, ali vidi to kot nujno potrebno, ali vidi to kot nekaj nebodi ga treba. Ja, super, čudovito. Te so se tudi dotaknila in mi je všeč, da si to zbral. Jaz bi se ti rad ful zahvalil, ne za čas, ki si ga namenil men, pa tem, ki bojo to poslušali, ampak zaradi načina, s katerim deluješ, a ne? Predvsem to mi je fascinantno, a ne? Kako so ti pomembne te subtilne stvari, ki jih ne moreš izračunati, a ne? Se pravi, kaj si rekel, glede motiviranosti delavca, zadovoljno, koliko je delavc zadovoljen, a ne? Da se v bistvu vse dela v tem etosu, da ste sodelavci, ne? Da so oni tvoji delavci, a ne? In da vidiš tukaj vrednost v tem, a ne? Kot nek res pozitiven prispevek k družbi delaš s tem, a ne? In tako sem tudi do tebe prišel, a ne? Zaradi te zgodbe, a ne? In verjetno ima ta zgodba velik drugih pozitivnih aspektov, ki jih je tudi težko zaznati, a ne? Ja, v bistvu, kar si res želim, ne? Je doseš nek stoletni plan, ne? Ker v tem stoletnem planu mene prav gotovo ne bo več, ne? Ampak, da ustvariš neko infrastrukturo, ustvariš neko okolje, ki lahko preživi človeka, ustanovitelja, podjetnika, da imajo sodelavci res tisto željo pa motivacijo, da delajo in ustvarjajo naprej. To je tisto, kar je pa moj osebni cilj poleg črno-oranžnih inštrumentov. Ja, ne, res hvala ti srca za to. Pa tudi hvala za čas, ki si ga namenil meni. Vem, da si ful zaseden, se sva velik časa se usklevala. Ja, hvala za povabilo. Ja, prosim, prosim.